Cerkev svetega Benedikta v Stranjah je prvo Plečnikovo sakralno delo na Kamniškem in sicer Plečnik je po drugi svetovni vojni kar precej ustvarjal na našem koncu. No in ta cerkev svetega Benedikta je bila po vojni precej uničena, kajti med vojno so jo kot oporišče je služila Nemcem in je zaradi tega bila potem tudi precejšnji del notranje opreme je bila požgana in tako je frančiškan pater Martin Prelc prosil Plečnika, ki je bil njegov prijatelj, da poskrbi za prenovo te cerkve. In Plečnik je kot po svojem običaju sodeloval s lokalnimi obrtniki, kar pa je še precej značilno za to cerkev je to, da je uporabil zaradi precej težkih gospodarskih časov po drugi svetovni vojni material, ki ga je imel na razpolago v okolici. In kar je zanimivo v stranski cerkvi je to, da je uporabil veliko število rečnih prodnikov, ki jih je našel seveda v bližini v reki Kamniški Bistrici. Kar pa je zanimivo tudi morda še poleg vse simbolike, ki je tako značilna za Plečnika, pa je v stranski cerkvi to, da imamo na oknih, lahko najdemo zavese in sicer okna na severni strani cerkve gledajo proti hribom in Plečnik je rekel, da ljudje bodo med sveto mašo gledali proti hribom, da ne bodo v skušnjavi, je pa potem rajši dal zavese na okna, da ljudje ne bi želeli prej iti v svete maše.